slovenskega posvetnega društva Radiše, ki so nam tako lepo zapeli in nam bodo tudi v nadaljevanju z lepimi pesmimi olepšali popoldan. Ja, za glasbeni okvir pa bo poskrbel tudi še Nuži Bizar. Na tem mestu torej hvala lepa slovenskemu posvetnemu društvu Radiše in predsedniku Aleksandru Dolmajerju, ki nas tako lepo gosti danes tukaj v tem kulturnem domu na Radišah. Hvala lepa. Pozdravljam današnje častne gostje in goste z nami so generalni konzul Republike Slovenije v Slovcu, Anton Novak Sobogo. Predsednik Zveze slovenskih organizacij Manuel Jug. Častna predsednica Zveze slovenskih žena Nika Kogut. Za stranko zelenih občinska odbornica Sonja Košir. Predsednik taboriščnega odbora Ravensbrück Matjaž Špat. Z nami je bil sicer danes tudi predsednik Zveze koroških partizanov Milan Dutek, ki je žal zbolel, zastopa ga podpredsednica Mojca Koletnik. Nam pa je tudi predsednik Zveze koroških pregnancov Gregor Krištof. V imenu Zveze slovenskih žena pozdravljam tudi vse zastopnice in zastopnike medijev s Koroške in Slovenije. Ja, spoštovane, spoštovani, lepo, da smo se ob mednarodnem dnevu žena spet srečale in srečali v tako razveseljivem številu. Vsako leto se veselimo dneva žena, na katerem so zastopane ženske vseh generacij, a bi bilo seveda lepo, če bi to lahko nekega dne storile tudi brez žalostnega ozadja. Več kot 110 let po objavi mednarodnega dneva žena namreč tudi ženske v Avstriji še vedno nismo dosegle ekonomske, politične in socialne enakopravnosti. Še vedno opravljajo ženske več neplačanega skrbstvenega dela, zasedajo le tretjino vodilnih pozicij in v povprečju zaslužijo 18% manj. Inflacija položaj žensk še poslabšala. Po najnovejših podatkih Avstrijskega statističnega urada je v Avstriji trenutno več kot 500 tisoč žensk, ki zaradi nizkih dohodkov živijo v revščini. Še posebej pa so ogrožene matere samohranilke. V letu 2024 je vsaka tretja ženska v Avstriji žrtev fizičnega in ali spolnega nasilja, in do sedaj imamo že v tem letu 7 femicidov. Spremenila kot take zadeve v prvi vrsti politika. In tam imamo še posebno na Koroškem večje izzive. Kajti če tudi se je delež žensk v državnem zboru povišal na nekaj več kot 40%, smo v primerjavi z drugimi zveznimi deželami na Koroškem 16% v deželnem zboru na zadnjem mestu. Ob tem, da so po vsej Evropi postale popularne stranke, ki postavljajo ženske v slabši položaj s tem, da se vračajo za starelim oblikam spolnih vlog, je letošnje volilno leto še kako važno. Važna pa je tudi naša udeležba, se pravi udeležba koroških Slovenk, kajti s tem, da oddamo naš glas zastopnicam in zastopnikom, ki se zavzemajo za človekove pravice, bodo lahko konec koncev zaživele tudi ženske in ne nazadnje manjšinske pravice. K slednjim spada tudi samoumevna uporaba maternega jezika na vseh področjih, tudi na vidnih. Mesec aprila, na primer, bi se lahko podali po celoških poteh kulturnega centra Unikum,
To sodelovanje z iniciativo Schauräumen izpostavlja zgodbe žensk in njihovih dosežkov. Med drugim tudi koroški Slovenk, ki so se borile za obstoj slovenskega jezika doma in na izobraževalnih ustanovah. Tudi danes se bomo v nadaljevanju posvetile pojmu materinščina. Z nami je Eva Hartmann, pedagoški visoke šole, ki bo danes imela slavnostni govor. Žal nam je zbodela Sabina Buchwald, ki seveda želimo hitro okrevanje. Na temo jezik in identiteta bo govor tudi o kratkih filmskih odlomkih Fluid Identities, o katerih pa nam bo kasneje povedal še kaj več predsednik Slovenskega prosvetnega društva Radišem Aleksander Tolmar. Sedaj pa prosim na ovo še enkrat otroke. Hvala lepa. Še posebno soočene. Čeprav ustava in zakoni formalno zagotavljajo enake pravice, se, kot smo že ravno kar tudi slišali, vedno soočate z neenakostjo med spoloma. Biti ženska nikoli ni bilo lahko, vaš prispevek k družbi pa je bil pogosto spregledan in podcenjen. Kljub preteklim izzivom so ženske vseh generacij postavile trdne temelje za enakost in pravičnost. Danes smo lahko priča izjemnim dosežkom žensk na vseh področjih življenja, od politike do znanosti, umetnosti, gospodarstva in še več. Enakost med spoloma pa ni samo vprašanje žensk, nasprotno. Gre za skupno stvar vseh nas in s tem mislim seveda vseh nas, tudi nas moških. Cilj nas vseh mora biti, da bodo ženske in moški čim prej enako deležni virov in pravic, da bodo na vseh področjih
sodelovali pri odločitvah in si delili bremena, potem smo naredili korak v pravo smer. Zato je pomembno, po mojem mnenju, da se vsi borimo proti krivicam. Tudi in predvsem tudi mi, moški. Ker kdo pa večinoma dan danes še sedi na odločilnih položajih? Kdo ima zadnjo besedo? Kdo so direktori velikih in vplivnih podjetij, razen nekaterih izjem? Moški. Pravzaprav bi moški hitro lahko bistveno spremenili stvari, če bi ga hoteli. Dokler ne dosežemo te popolne enakopravnosti, ne bo vsak dan v letu dan žena. Ta teden sem slučajno dobil v roke neko študijo Zavoda za zaposlovanje v Avstriji, ki to študijo redno izvaja, namreč tako imenovani indeks enakosti za trg dela, da oceni potencial enakosti. Pri tem analizirajo področja dela, dohodka, družine in izobraževanja. Položaj žensk, in to me je kar pretreslo, na trgu se je v zadnjih 9 letih izboljšal le za 6% točk, kar ustreza povprečnemu letnemu dvigu za zgolj 0,7% točke. Če bi torej v te hitrosti oziroma počasnosti nadaljevali, bi bile ženske enakopravne v 34 letih, vsaj na papirju. Na področjih družine, delovnega časa in dohodka obstaja slej ko prej velik razkorak med ženskami in moškimi. Ženske v povprečju preživijo več časa seveda v porodniškem dopustu in po njem pogosteje zmanjšajo svoj delovni čas, kar se negativno odraža na njihovi nadaljnji poklicni poti in na dohodek. Ženske so manj zastopene na vodstvenih položajih kot moški, razlika v plačilu med spoloma pa je še vedno velika, v povprečju zaslužijo le 77% moške plače. Kljub v povprečju boljši izobrazbi, tukaj namreč ženske dosežejo 130%, kljub te boljši izobrazbi niso mogli izravnati drugih neenakosti na trgu dela, kar kaže na nadaljne strukturne neenakosti. In če na neko malenkost, ki pa seveda ni malenkosti, rad opozoril, čeprav bi jih bilo seveda še nešteto veliko, mi v društvu, majhnem, ogromnem društvu, se zelo, zelo dobro zavedamo velikega, ogromnega doprinosa žensk k društvenemu delovanju in s tem v nadaljevanju ohranjanju slovenske kulture in besede. Če pogledamo tudi nekoliko širše po južnem poroškem, številne otroške in mladinske zbore, kdo jih večinoma voli? Večinoma vzgojiteljice, učiteljice, ženske. Kdo spremlja ljudkovne in gledališke skupine mladih skozi proces vaje na seminarju v Ankaranu? Zelo veliko krat so to spet ženske, ki vso to delo naredijo v prostem času. Nekatere si za spremstvo, naprimer v Ankaranu, vzamejo celo dopust, vse to prostovoljno. Zavedam se, vsi društveniki delamo kaj pa brezplačno. Ampak včasih se mi zdi, zanimarjamo ta velik doprinos, pa ne samo danes, skozi vso zgodovino, žensk, ki so veliko prispevale, da naprimer naše male društvo tukaj še obstaja, čeprav nikoli niso bile tako v prvi vrsti. Skupaj se bomo morali potruditi, torej in s tem imam v misli predvsem spet moške kot pa ženske. Kajti moški imajo, kot rečeno, vajeti v rokah, da lahko stvari spremenijo. Želim vam prijeten popoldan tukaj raz pri nas na Radišah. Veseli me, da ste si izbrali Radiše tokrat za lokacijo vaše poslave. Upam, da boste preživeli prijetne ulice, zdaj pa, če se ne motim, so vabljeni še drugi častni gostje, da spregovorijo nekaj besede. Torej, kdorkoli želite povedati, lepo vabljeni na oder,
pač je bila jih kratko in tako nekaj. Hvala organizatorju za povabilo in tole solidarnost. Bil res polna dvorana, lepo je videti toliko žena in tudi mož tukaj na Radišah. Spoštovani častni gostje, spoštovana predsednica Zveze slovenskih žena, drage žene, dekleta, spoštovani ostali. Žene igrate pomembno vlogo ne samo v družinskem življenju, ampak tudi v poklicnem in družbenem življenju. Na dan žena običajno razmišljamo o vlogi in položaju žena v naši družbi. Moški in ženske nismo enaki, niti po fizičnih lastnostih, niti po načinu razmišljanja. Vse pa dopolnjujemo in moramo biti enakopravni. Prizadevanja za enakopravnost žena pa se nikoli ne končajo. Za enakopravnost žena se moramo prizadevati vsi, tudi moški, kot je bilo že rečeno. Zadnje čase, to bo tudi že omenjeno, nas pretresajo novice o številnih ubojih žensk, o nasilju nad ženskami in podobnimi grozotami, ki se izvajajo nad ženami. Ta dejanja ostro obsojamo, moramo pa poiskati razloge zanje in jih v bodoče v čim večji meri preprečiti. Koroške slovenske matere imate posebej pomembno vlogo, da prenesete slovenski jezik na svoje otroke. Le tako se lahko slovenska manjšina na Koroškem ohranja. Pri tem vas mora podpirati vaša okolica, družina, vrtci, šola, cerkev. Ugotavljamo, da primanjkuje dvojezičnih vzgojiteljev in dvojezičnih učiteljic in učiteljev. Zakaj največjega opisa mladih Slovenk in Slovencev na vzgojiteljsko šolo, na pedagoško visoko šolo in na različne študijske smeri slovenistike na celoštni univerzi? Eden od razlogov za to je prav gotovo, da mladih Slovenk in Slovencev na Koroškem zmanjkuje. Na Koroškem pa bo kmalu toliko slovenskih državljanov, kot je koroških Slovencev. Povabimo jih v društva, na prireditve, k slovenskim maršom, v dvojezične vrtce in šolo, da se bodo vključili v slovensko skupnost. Nekaterim od njih je to že dobro uspelo in so velika obogatitev za kulturno, gospodarsko, športno in družbeno življenje. Ne morem pa mimo tega, da bi omenil pomembnega premika na področju političnega udejstvovanja žensk v Sloveniji, ki se je zgodil leta 2022. Dobili smo prvo predsednico države, prvo predsednico državnega zbora in prvo zunanje ministrico. Zaključek pa še predlog. V zvezi z dvojezičnimi vzgojiteljicami in vzgojitelji ugotavljamo, da na Koroškem zadnje ne obstaja dvojezično izobraževanje, da ne obstaja poklic dvojezični vzgojitelj vzgojiteljica, kot obstaja dvojezična učiteljica učitelj, da dvojezična predšolska vzgoja ni zakonsko urejena. Za dodatno izobrazbo in znanje slovenskega jezika, zato dvojezične vzgojiteljice niso ustrezno dodatno nagrajene. V zvezi s tem predlagam v razmislek, da bi Zveza slovenskih žena pripravila peticijo za zahtevo o ureditvi dvojezičnega izobraževanja vzgojiteljic in vzgojiteljev na Koroškem in jo poslala pristojnemu deželnemu svetniku Danijelu Fenerju, deželnemu glavarju dr. Petru Kajzerju ter pristojnima zveznima ministroma Martinu Bolešeku in ministrici Suzani Rabi. Hvala za pozornost. Spoštovani občinstvo, drage ženske, cenjeni moški. Veliko čast mi je, da vas mi pozdravljate v imenu naše državno-zborske koalicije Olega Voglauer,
ki danes nažalost ta bogata ni, ampak večje veselje je meni, da smo jih jaz biti z vami. Temi se gostijo mnoge in številne prireditve po celi Koroški, po celi Avstriji in po raznih vaseh in pa po mestih. In rada bi izpostavila dve prireditvi zadnjih dveh dni, torej v četrtek 7. marca smo se združili predstavniki in predstavnice več strank, pa tudi drugih organizacij na Novem trgu, kjer smo skupaj hoteli pokazati znak proti nasilju nad ženskami. In to je bil res seveda žalostno dogodek, ampak tudi lep znak. Druga prireditev je bila včeraj zvečer v Domu umetnikov in umetnic v Celovcu. Namreč mesto Celovec je podelilo nagrado za žensko, ki ima posebne zasluge na tem področju. Letošnja nagrajenka je bila Marija Černika, dolgoletna voditeljica platforme za ženske. In rada bi delila dve misli, ki jih je včeraj predstavila in izrazila. Namreč mi smo v zadnjih par deset letih dosegli marsikaj. Smo lahko ponosni, vsi, vsa družba na nas, ampak imamo seveda še številna gradbišča. In medtem, ko se kdo loteva novega gradbišča, so pa bivša gradbišča in katera gradbišča morda že nekako poškodovana v razvalinah in so potrebna prenove. Druga misel pa je feminizem. Feminizem. Pogosto je tako, da je ljudi sram se poimenovati za feministko ali feminista. To pa ne je bo. Ker feminizem pomeni enako pravnost, samoodločanje in na vse zadnje tudi človeško dostojanstvo. V tem smislu nam vsem želim dober potek te prireditve in pa tudi veliko navdihujočih in pa tudi plodovitih pogovorov po tej prireditvi in se zahvaljujem za vašo pozornost. Hvala lepa za lepe besede. V kratkem sledi slavnostni govor Ive Radman. Ja, še prej pa še enkrat na voda povabila otroke, ki nam bodo po mojem še enkrat zabili. Thank you.
Dobrodošli, pogodam tudi iz moje strani in najlepša hvala na začetku tudi za povabilo, da lahko danes tukaj spregovorim. Nažalost sem sama, moja kolegica Sabina je nažalost zbolela in upam, da bom tudi brez nje se sama dobro opravila in delila lahko nekaj misli z vami ob tem današnjem prazniku oziroma ob tega našega slava. Čeprav smo se danes zbrali ob mednarodnem dnevu žena, bi se jaz ob mojem prispevku ustavila na dnevu, ki je bil dva tedna nazaj in sicer je bil tu 21. februar. Torej, približno dvema tednoma smo obhajali mednarodni dan materinščine. Zgodovina tega dneva gre nazaj v leto 1992. V takratnem Pakistanu se je vlada odločila, da bo kurdščina postala edini uradni jezik. Vendar je bila kurdščina materni jezik le za 3% prebivalstva, v vzhodnem Pakistanu pa se je govorila skoraj izključno bengalščina. Med protesti v Daki 21. februar 1952 je prišlo do smrtnih žrtev. V spomin na te žrtve in v imenu boja vseh skupin prebivalstva, ki želijo ohraniti in zaščititi svojo kulturno in jezikovno dediščino, je generalna konferenca UNESCO leta 1999 sklenila, da ta dan razglasi za mednarodni dan maternega jezika. Toda kaj točno pomeni materinščina oziroma materni jezik? Ali je materni jezik jezik, ki sem se ga najprej naučila? Ali pa je jezik moje matere, moje mame? In ali je potem sploh mogoče imeti več maternih jezikov, če imam samo eno biološko mater? Je materni jezik tisti, ki ga najbolje obvladam, v katerem razmišljam in sanjam? Če bi vas tukaj v dvorani vprašala, kako se razlagate, ta izraz bi se verjetno pojavilo kar nekaj različnih idej in konotacij. To nalogo bom danes skušala popraviti za vas in upam, da bom vključila tudi vaše zamisli in koncepte o maternem jeziku. V slovarju Duden najdemo zapis Mutasch mater nemščini, nažalost slovenski Fran, te besede ne obrazloži, naslednjo definicijo. Jezik, ki si ga je oseba naučila kot otrok, od svojih staršev in ga predvsem uporablja. Materni jezik je torej jezik, v katerem je otrok od začetka svojega življenja socializiran, s katerim odrašča in ki ga naravno osvoji. Zapis definicijo je budno, kot vidite za mano na ekranu, s tem je oklepaj in dodatki že kaže, da gre za bolj kompleksni pojav, katerega pomen je zelo razsežen. Vse prepogosto se ta izraz interpretira kot materin jezik, v katerem mati komunicira s svojim otrokom. Ta razlaga seveda ni posebno napačna, saj je zlasti, ker je materin jezik jezik, ki ga otrok sliši in zaznava najintenzivneje in najbolj zgodaj. Približno od 23. tedna na vsečnosti lahko nerojeni otrok sliši predvsem materin glas, ki se prek zvočnih valov prenaša na celotno telo. Od tega trenutka se začne razvijati jezik. Izraz materni jezik pa vsebuje še nadaljno možno interpretacijo. V naši vse do danes patriarhalno organizirani družbi je vzgoja otrok še vedno predvsem naloga ženske oziroma mame, zlasti v prvih letih življenja. Čeprav se v zadnjih 10 letih se več očetov jemlje starševski dopust, večina jezikovnega sporazumevanja v prvih nekaj letih otrokovega življenja do danes zagotavlja mama. Jakob in Bethlehem Grimm sta materni jezik v svojem slovarju opredelila kot jezik podedovan od matere, po nemško, ko ne mutahe, bekomene šprahe,
pa tudi kot domovinski jezik, heimatige Sprache. V pesmih Milke Hartmann beremo o besedi materini naslednje vrstice. Najpospošljivo izrečena, je z usti mater posvečena, rodu pisana, pisana je z žuljavo roko. Izraz materni jezik ima torej tudi močne ideološke konotacije. Se jezik nas tako rekoč pripisuje prednikom in posledično tudi rodu oziroma narodnosti. Izraz torej ne indicira le ideje, da se nekdo nauči jezik svoje biološke matere oziroma mame, ampak tudi, da je vsake etnične skupine dodeljen en jezik. Država oziroma domovina, njeni prebivalci in jezik so ena velika družina, velika skupščina. Vsakomu, ki se rodi v to družino, je jezik podarjen kot rojstna pravica. Jezik torej pomeni tudi pripadnost ali pač ne pripadnost. Če nekomu ta rojstna pravica ni dana oziroma ni priznana. Verjetno se da sedaj sprašujete, ali ne izraz materni jezik oziroma materinščina sploh še uporabljamo. Da, seveda ga bomo še naprej uporabljali. Morali bi ga le osvoboditi zastarelih konotacij in konceptov, ki jih predstavlja. Med njimi je naprimer ideja, da imaš v življenju lahko le en materni jezik. Če nekdo od zgodnjega otroštva odrašča z dvema jezikoma, sta lahko oba njegova materna jezika, čeprav ima samo eno mamo. Predstava, da moramo biti sposobni v popolnosti, torej perfektno govoriti oziroma uporabljati svoj materni jezik, saj sicer nismo prave ali dosti kompetentne govorke oziroma pravi ali dosti kompetentni govorci, zakrije dejstvo dinamičnosti jezika. Jeziki se razvijajo različno in jezik je lahko bolj ali manj razvit v primerjavi z drugim prvim jezikom oziroma z drugimi prvimi jeziki. Jeziki pa se razvijajo tekom celega življenja. Tudi kot odrasli lahko še vedno širimo in razvijamo svoje jezikovne spretnosti. Spomenila se je tudi vloga ženske in mame v družbi. Čeprav so patriarhalni vzorci še vedno močno, premočno zasidani. Zaradi zaposlitve obeh staršev se izobraževanje otrok, zlasti jezikovno izobraževanje, vse bolj prenaša na izobraževanje ustanove in društva oziroma klube. Tam se pedagoginje in pedagogi srečavajo s izzivom, kako izpolniti pričakovanja družbe v zvezi s strokovnim in jezikovnim izobraževanjem otrok. Sama sem se kot najstnica večkrat znašla v položaju, ko sem morala opredeliti svoj materni jezik. Če bi moj materni jezik opredelili kot jezik, v katerem se moja mama, ki je danes tudi tukaj, sporazumevala z mano kot otrok, bi bila to nemščina. Bila je tudi mama tista, ki je z nami otroki doma, preživela največ časa, medtem ko je bil ati v službi. V mojem primeru je nemščina zagotovo bolj izrazit jezik, čeprav se vsakodnevno sporazumevam in se tudi v službi ukvarjam slovenščino, torej svojim očetovskim jezikom, ali le drugi materni jezik. Kot najstnica, ki je odraščala in bila socializirana v slovenski skupnosti, na Koroškem sem si zagotovo včasih želela, da se mi ne bi bilo treba opredeljevati, kateri jezik je moj italijanski materni jezik. Danes vem, da je lahko oboje in da je oboje dovoljeno in uredno. Podobo kvazi naravne enotnosti jezika in naroda ruši že sama prisotnost jezikovnih manjšin. In vendar je prav skupni slovenski jezik tisti, ki nas opredeljuje kot slovenščino etnično manjšino ali skupnost. Ker pa jezik ni le sredstvo sporazumevanja, temveč tudi ključni element identitete in družbenega vključevanja, ima
za manjšine še posebej pomembno vlogo in predstavlja edinstveno kulturno bogastvo. Ohranitev jezika v pogosto prevladujočem in asimilirajočem okolju je še zlasti pomembna, saj se izguba ali zanemarjanje jezika tesno povezana s slavjo izgube identitete. Izraz materni jezik pa izraža nekaj, česar novejši izrazi, ki so se v zadnjih letih uveljavili v znanosti, kot so to naprimer prvi, drugi ali okoliški jezik, ne morejo izraziti. Čustveno plat jezika, ki je močno povezana z identiteto posameznika. V raziskovanju projektu na Inštitutu za večjezičnost in transkulturno izobraževanje pedagoške visoke šole smo skupno s kolegico Sabino Puhvat in kolegom Danijelom Vutjem spraševali učenke in učence nižje stopnje slovenske gimnazije v stari med 10 in 13 let o njihovih pogledih, ocenah in mnenjih o uporabi in učenju jezikov. Nekaj izsledkov in citatov iz teh pogovorov bi na tem mestu najkratko predstavila in z vami delila. Da je jezik oziroma da so jeziki močno povezani z osebami in najbližjem okolju otroka, kaže naslednji primeri, ki jih sedaj tudi vidite za mano na platnu. Na vprašanje, kateri jeziki so del tebe, je otrok odgovarjal, vseščina, slovenščina in tudi malo nemščina. Zato moj dedek govori nemško. Drugi citat v nemščini. Ali obstaja situacija, kjer jezika nočeš uporabljati, ko naprimer nemščine nočeš uporabljati. Otrok odgovarja, ja, zatim, nočem govoriti nemško. Ampak čeprav itak skozi mešam nemško in slovensko cel cajt, raje govori nemško in slovensko super, kot pa samo nemško. Na vprašanje glede, posrečuje tvoj jezik, posamišljeno v tem primeru, reče to, če je moja mama srečna. In da bi vam kar, ok, potem so ti tudi srečni, torej, ja. Na vprašanje pa slovenščina, a te tista kdaj naredi zelo veselega in srečnega, ali pa te zelo razveseli, odgovori otrok, ja, zgodbica, ki se je skočil z babico, je potem babica tako vesela, da govorim od babice potem en kakao. Aha, potem je babica vesela, ti pa tudi. Ja. In kako je to, če ti z nekom, s katerim njeno slovenščini govoriš, kakšen je to občutek zate, če moraš potem z njim na nekrat v kakšnem drugem jeziku govoriti? Naprimer, z babico govorim samo slovensko in če moram kdaj nemško, imam tak nekak čud občutek. Aha, mora lahko tak čud občutek nekako pišeš, ne vem, da mi je sam, ampak ne vem zakaj. In še zadnji primer, ki pokaže povezavo jezika z osebo, kako bi zate bilo, če bi naprimer za Artijem, s katerim se večinoma oziroma samo slovensko pogovarjaš, kako bi zate bilo, če bi z njim morala nekrat nemško se pogovarjati. Jaz mislim, jaz to ne bi šofala. Jaz se moram, jaz avtomatično z njim slovensko mamo. Otroci so pa tudi že zelo zgodaj konfrontirani s skrbjo za ohranitev oziroma obstoj slovenskega jezika kot jezik manjšine. To kaže ta naslednja dva primera. Na vprašanje, ali včasih diskutirate o uporabi jezikov v družini, reče otrok, ja, mama, primerom v nemščini, ti mama hat halt so manchmal gesagt zu ihr, weil ich rede auch manchmal mit der Mama Deutsch. Hat sie gesagt, sie findet es so schade, wenn ich dann Deutsch rede mit ihr, weil ich eh auf eine slowenische Schule gehe. Na vprašanje, kaj je ozadje, zakaj so mama izraža to željo, reče otrok, ja, da se sta nicht noch verwendet wird, so
Sie möchte dann auch, dass ich es meinen Kindern weitergebe. Das ist so wie geschrieben. Ena dani primer, no vprašanje, kateri jezik so deli tebe, reče Bog slovenščina in nemščina. Intervjuvac vpraša, a je en jezik več kot drugi? Ja, slovenščina več. Zakaj? Ne vem. Mora zato, ker ne tako veliko ljudi to govori. In še zadnji sklop citatov, ki kaže povezanost jezikov še zlasti domačega jezika dialekta z emocijami, kaže naslednji problem. Kako pa, kakšen občutek imaš ti, ali kako je to zate, če kdo vse všečni govori o domačem dialektu? Ja, tedaj se mi precej kul zdi. To je kul, ponovi intervjuvanc. Zato tale jezik ne bo znam. Kakšen imaš ti občutek, če nekoga slišiš, da govori slovensko, je vprašanje? Odgovor, da sem doma. Kaj je to zate en občutek, če ti na cesti nekoga slišiš, da se v slovenščini pogovarja? Fajn. Fajn, se veseliš? Ja. Bude to zate normalno. Ja, je že fajn. In kaj pa, če nekoga slišiš, da v božanščini govori na cesti? Ja, to je pa še bolje. In še zadnji citat. In ali ti je kakšen jezik zelo všeč? Ja, slovenščina. Tako, zakaj pa ta? Ker sem navečil, se enfoh se s tem dobro počutim tudi. Kdaj se torej zares dobro počutimo v jeziku, je odprto vprašanje. Kot pa pravi Marko Stave, profesor za slovenščino na Filozofski fakulteti v Ljubljani, odgovor gotovo lahko najdemo v spletu pozitivnega čustvenega odnosa, razvitih izraznih zmožnosti, dostopnosti informacij in jezikovnih virov. Kar je jezik? Če želite slovenski, nemški, narečni, angliški, karkoli drug jezik, ločimo od ideoloških oziroma racionalnih predstav, omogočamo identifikacije in pripadnosti. Odpiramo prostor in omogočamo sočavanje. Tako kot star zaprašen predmet, ne odložimo, da razpravimo takoj, temveč ga skrbno očistimo in mora tako dobimo tudi v pogled v njegovo preteklost, njegov razvoj in njegov pomen, se ne smemo znebiti maternega jezika, materinščine kot izraza. Temveč se moramo zavedati, da se naš svet spreminja in z njim tudi določeni pogledi, koncepti in prepričanja. Ne zarastuje torej samo ustvarjanje novih izrazov, temveč moramo ustvariti in nuditi tudi primerne okvire in možnosti, v kateri se jezik in jezikovna identiteta lahko razvijeta. Hvala lepa. Thank you.
pa družini učinemo še za igravo v nadaljevanju. Zdaj naprej pa bi vam nekaj besedami malo predstavil projekt, ki se je zgodil, oziroma ki je imel svoje začetke v korona času, ki je imel sicer kaj zasnovala režiserka, avtorica Ute Lipold, poimenovala ga je Fluid Identities. V prvem valu je sodelovalo, so sodelovali številni ljudje raznih poklicov, raznih družbenih slojev, od avtoric do umetnikov, pa tja do gospodarstvenikov, ki so razmišljali o identiteti tukaj pri nas na Koroški. V drugem pa je stopila do Slovenske prosvetne zveze in imela idejo, da bi ta projekt Fluid Identities razširila tudi na mladino. In to predvsem na dvojezično oziroma slovensko mladino na Koroški. Tukaj so potem mene prosili, če bi imel zanimanje, da te mlade, ki so bili potem konec koncev stare od 12. do 22. leta, spremljam skozi ta proces. Pri tem je šlo za to, da so mladi sami spisali svoje misli o jeziku, o koreninah, o izvoru, o identiteti in kaj s tem povezuje. Na začetku celotnega projekta smo potem k pomoči poklicali pisano Brona, Vojvankove ustanove, kjer so potem mladi pisali na temo Ena sem in sem več, Eden sem in sem več, besedilo o jeziku, identiteti, pripadnosti in izvoru. Iz oddanih besedil smo potem nekatere zbrali in seveda tudi vstopili kontakte z mladimi, če imajo sploh interes v nadaljevanju nastopiti s tem svojim besedilom pred kamero. Tisti, ki so se za to odločili, smo jih pripravili na snemanja in snemanje potekalo v tem smislu, da smo najprej posneli samo besedilo teh mladih, oni so ga sami tudi prebrali, nato pa so imeli možnost, da so stopili pred kamero in pred kamero tako imenovano potem performali, kot to pravijo umetniki. Se pravi, imeli so dokaj proste roke, tako pri pisanju besedila, kot tudi pri tem, kaj počnejo pred kamero. Vsega skupaj nastalo potem 19 prispevkov, kot rečeno od dvog mladih v starosti od 12. do 22. leta. Posebnost projekta pa je, da je spletni projekt, se pravi, vse te filme vi slej ko prej najdete na spletu, pod spletnim naslovom Fluid Identities, tam potem poiščete ustrezno povezavo za mlade, za Jan, in tam v bistvu se odprejo vsa besedila, vse video posnetki, plus seveda tudi PDF datoteke, kjer so prevodi teh besedil. Večinoma so mladi ustvarjali v slovenščini, ker večinoma jih obiskuje slovensko gimnazijo in dvojezično trgovsko akademijo, oziroma tudi Višje šole za gospodarstvo poklice v Dušan Petru. Tako da večinoma so pisali v slovenščini, nekateri so se odločili tudi za nemščino, kakorkoli imate pa potem na spletni strani prevod tega posameznega videoposnetka. Tako, dovolj pravzaprav teh besed, predlagam, da si pogledamo prve prispevke. Tvoje si na Koroški servis, na Duhu Senčan, na Kuši Tehnoče. Mami in pravi, da sem bilo vedno malo slovensko.